Gledališka delavnica je dejavnost, ki skrbi za kulturne drobtinice na šoli. Dijaki se preizkušajo kot povezovalci, recitatori in igralci, k sodelovanju pa povabijo tudi glasbenike in plesalce. Medijci ponavadi so za kamero, ne, oziroma v tehničnem smislu sodelujejo pri takih prireditvah. In je fajn, če vidijo tudi, koliko je na drugi strani. V letošnjem šolskem letu so sodelovali na različnih prireditvah. Ni izgovora, tudi ti zmoreš, tri konc, zlata kreda. Mi smo jih ujeli po prireditvi ob slovenskem kulturnem prazniku, na kateri so prebirali besedila pesnika in pisatelja Ferija Lainščka in so jo pomenovali Sprehod po prekmurski ravnici. Na daljše nastope se pripravljajo mesec ali dva pred prireditvijo, potem pa vadijo, vadijo in pilijo, dokler mentorice niso popolnoma zadovoljne z izvedbo. Končni rezultat je tako zadovoljstvo vseh, izvajalcev, mentoric in občinstva. V gledališki delavnici dijake spodbujamo, usmerjamo in jim omogočamo priložnosti za razvoj njihove ustvarjalnosti in njihovih potencialov. Hkrati se mi zdi pa zelo pomembna krepitev odgovornosti za dobro opravljeno nalogo. Od drugih hitijo, povaj.